Lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji Po poteh kulture se bomo sprehodili po nekaterih razstavah in dogodkih, ki so zaznamovali februarski kulturni utrip. 8. februarja smo Slovenci obeležili kulturni praznik, ob tem pa počastili tudi tiste, ki so se izkazali na kulturnem področju. Tako so tudi v Krškem podelili Prešernove plakete in priznanja tistim, ki so pustili svoj pečat v kulturnem dogajanju. Priznanje za dosežek leta je prejel skladatelj Dejan Učakar za glasbeno podlago k mjuziklu Rock Current. V bistvu nagrade takšne se nikoli ne človek verjetno ne pričakuje. Ne. Sem pa zelo vesel in v bistvu počaščen, da so se spomnili na mene. Čeprav po drugi strani pa seveda to stvar se je spackala v moji glavi, ampak brez kolegov, brez 100 glasbenikov, pevcev, ne, ki so tisto, kar se meni pletlo po glavi, realizirali in spravljeno odr in predstavljali publiki, seveda ne bilo nič, tako da nagrada pravzaprav je od nas vseh. Zlato Prešernovo plaketo so prejeli člani gledališke skupine Delovskega kulturnega društva Svoboda se novo, ki deluje že 90 let in je, kot so zapisali v obrazložitvi priznanja, v tem času s številnimi odrskimi predstavami dosegla sam vrh slovenskega amaterskega gledališča. Jaz mislim, da je to priznanje v bistvu priznanje za vseh 90 let, kar gledališka skupina obstoja, tako da ne bi mogli reči, da je to samo delo zadnjih let, ampak da so za to zaslužni prav vsi tisti, ki so s tem začeli in tisti, ki so se nam pridružili zdaj čist na zadnje. 90-letnica društva bo sicer praznično zaznamovala letošnje leto. Zaključili bomo praznovanje v drugi polovici leta, ker mislimo dodati nek dodatek tisti naši monografiji, ki že obstaja, da bi za še naslednja leta recimo sedaj v tistem še delali, ne? Ker končali smo nekje tam pri letu 2000, ne? Pa bi mogoče sedaj še naprej vse te naše predstave, ki smo jih še naredili, še zraven dodali. Načrte pa imajo tudi že za prihodnjo sezono. Smo se pa odločili in smo poiskali pomoč profesionalca, profesionalke. Naslednjo predstavo bo režirala gospa Violeta Tomič, tako da ne bomo še povedali naslova, ampak upamo, da nam bo uspela ena dobra predstava. Ob kulturnem prazniku je predsednica Krške zveze kulturnih društev Mirjana Marinčič poudarila pomen ljubiteljske kulture. Vsi se moramo soočati z gospodarsko krizo, z manjšimi sredstvi, vsi vemo, da kadar ni, pravijo še vojska ne vzame. Po drugi strani bom pa rekla hvala Bogu za ljubiteljsko kulturo, ker ko da nekako znamo vzeti iz nič oziroma znamo vzeti iz srca. In vzgajamo otroke, vzgajamo mlade, ne nazadnje iz društev izhaja večina profesionalnih umetnikov, po mojem vsi so nekje začeli. In če ravno včasih kdo na nas pogleda malo zviška, včasih se kdo namrdne amaterji, pa vendarle vztrajamo, tukaj smo, zanamce vzgajamo, ni se nam treba bati za prihodnost slovenstva in slovenske kulture. Številna kulturna društva in njihova dolgoletna tradicija kažejo na to, da je ljubiteljska kultura v Krški občini še vedno močno prisotna med ljudmi, saj se mnogi odločajo za sodelovanje v kulturnem življenju, pa naj bo to na glasbenem, gledališkem ali katerem drugem kulturnem področju. Kot prvo je v bistvu ta tradicija glasbe, ki sega že prav v stare čase, rudniške čase, čase celuloze, kjer je profesor Gradišek začel z pihalnim orkestrom, ne, na Sanom se začel še prej. In v bistvu je ta podpora okolice, v kateri je zrasla potem šola in te orkestri, pomagala k tem, da se je v bistvu začela glasba pojavljati v domovih tudi prek otrok, ki so začeli hoditi v šolo in v bistvu se je to širilo, tako da je zelo razširjena sprav glasba pri nas, sigurno pa tukaj to za sabo potegne tudi določeno odgovornost, ker ljudje pričakujejo, da se bo stvar gradila in razvijala in tako upam, da se bomo dosti potrudili in da nam bo uspel zadovoljiti naše poslušalce. Pa ne vem, mogoče tudi zato, ker imamo recimo tudi dosti posluha v šoli, ker imamo skozi na razpolago odr za vaje, imamo zelo veliko podmladka in moram reči, da pri nas je v bistvu problem to, da imamo celo preveč igralcev, ne premalo. Zato se veliko krat odločamo za predstave, ki imajo veliko igralcev, tako da lahko čim več ljudi sodeluje.
Danes je bila prejemnica Zlate Prešernove plakete gledališka skupina DKD Svoboda Senovo, ki praznuje 90 let delovanja. Prav gotovo je lažje graditi, ko že imaš neke globoke korenine, zgledi vlečejo. Verjetno je velik prispevek tudi na področju glasbene kulture naredila glasbena šola, ki je v Krškem, pihalni orkestri, verjetno prav tudi ravnatelj glasbene šole Krško in vsi tisti ljubitelji, ki pač delamo, podpora v šolah, učitelji, ki jih je veliko tudi v teh vrstah. Različni razlogi so, da vztrajamo. Ob kulturnem prazniku so v Krškem tako podelili 12 bronastih plaket, 6 srebrnih, 1 zlato, poleg tega pa še priznanje za omogočanje pogojev za delovanje ljubiteljske kulture in za posebne dosežke. Valvazorjeva knjižnica v Krškem se je odela v rokerske barve, saj je v njej gostovala razstava o skorajda že legendarni posavski skupini Demolition Group. Ob bližajoči 30-letnici delovanja skupine Demolition Group so v Krški knjižnici postavili na ogled različne naslovnice, nosilce glasbe, članke, posterje in druge produkte, ki prikazujejo razvoj in življenje skupine v tem obdobju. Naslov razstave je Demolition Group 29+. Ta številka nakazuje bližajočo se ali pa pač obletnico 30 let delovanja skupine Demolition Group, v bistvu Demolition Group, nek kritik je zapisal, da se spomnimo Demolition tudi pod dekliškim imenom Gastarbeiters, vse skupaj približno 30 let. Na ogled bojo plakati skupine, potem članki o skupini, res skromen skop izbor članko zaradi pač prostorske stiske, pa tudi zaradi tega, ker je tega pres materijala o skupini, o demolišnjih, o gastarbajtersih, o vseh frakcijah, ki so delovali znotraj tega benda, ogromno. In pa seveda en del diskografije, ne popolna diskografija, ampak kar precej CD-jev, LP ploč, se pravi vinilk, pa audio kaset. In pa seveda tudi video kaseta Temni angeli usode, ki se mi zdi, da je del Demolitionov. Že ob vstopu v knjižnico pogled pritegnejo plakati skupine Demolition Group, svojo prisotnostjo zaznamujejo vzdušje v prostoru, ki ga nadgradijo še ostali predmeti, pa naj bo to vinilna plošča ali pa članek iz časopisa. Na razstavi je 16 plakatov, se pravi skupin Gastarbeiters in pa Demolition Group, tudi nekaterih frakcij, potem, kot sem že rekel, plošče, CD-je, kasete, članki, del člankov je iz našega arhiva, iz fonda Valvazorjeve knjižnice, precej člankov pa so nam posodili tudi člani skupine, ki moram reči, da so zbrali izjemen arhiv člankov, tako da del teh člankov, predvsem iz prvega desetletja delovanja skupine oziroma skupin, je na ogled. Ti novejši pa mogoče so danes tudi dosegljivi na teh digitalnih medijih, na internetu in tako naprej in se nam je zdelo bolj zanimivo razstaviti članke iz prvih let delovanja skupine. Goran Šalamon, prvi glas skupine Demolition Group, poudarja, da je za njimi že dolga ustvarjalna pot. Kaj sem, v rock'n'rollu smo več kot 29 let, tako da upamo, da bomo tudi 30 let ne so doživeli. Skozi smo skupina, ki dela v tem okolju, domačem Brežice, Crkve ob Krki, Krško, tudi vsi člani smo praktično več časa tukaj. Začeli smo kot, tako bi rekel, alternativna plesna skupina Gastarbeitersi. Potem smo se z leti malo vrgli v elektroniko z Demolition Group in zdaj v zadnjem obdobju, pa kot Demolition Group, igramo pač, tako bi rekel, dokaj klasičen rock'n'roll. Skupino Demolition Group je sicer zaradi mešanja različnih glasbenih stilov zelo težko predstaviti, dodaja Vili Planinc. Mnogi kritiki so imeli težave z
z nekim uvrščanjem, da bi označili z enim žanrom. Ne? Pri njih se mešajo različni žanri, rock and roll, funk, rock, nekateri so celo označevali na nekaterih ploščah, da grejo že malo v heavy metal zvoke, skratka ena raznolikost slogov. Ne vem, tudi sami so povedali, da pač ne sledijo stilom in trendom, tako da jih je kar težko. Jaz bi pač čist preprosto rekel, rock and roll, zelo dober, mogoče celo najboljši slovenski rock and roll. Glasba, ki jo igramo, je neke vrste pop glasba, se pravi neke vrste potrošna glasba, ne, ki je zelo vezana na tiste trenutek, ki nastane. Ne. Zdaj recimo, da bi rekel, da bi zdaj lahko nastali taki komadi, kot so pri 30 leti, verjetno ne bi mogli, ne, ker so dejansko čisto odraz tistega časa. Je pa tako, ne, da zdaj, če bi rekel, če pogledam nazaj tist, kaj smo delali na začetku, takrat nam je dobro zvenelo, zvenilo nam še dobro danes, tako da tudi recimo dan danes ne bi nič menjali na tistem, kar smo takrat naredili. Ustvarjajo iz lastnega veselja, poudarja Šalamon, saj dobička ni pričakovati. Profita ni in to je tist najlepše, kar je v tej glasbi. Ne. Mislim, ker danes v današnjem času je v bistvu ta želja, ta diktat profita, po mojem mnenju, uničil in družbo in ljudi in vse živo. Ne. Mislim, reč človeču je dejansko današnjo družbo. Ne. In hvala Bogu, da se lahko ukvarjaš z nečem takim, pri čem ni prvo in osnovno vodilo profit. Skupina Demolition Group po skoraj 30 letih še vedno aktivno ustvarja, saj so ravno pred kratkim izdali dve plošči. Zadnjima ploščama, se pravi studijsko ploščo Planet starcev in pa prvo živo ploščo na živo, ki je bila izdana pred par tedni, mislim, da sodijo res v sam vrh slovenske muzike. Krajne mesta in skriti kotički sveta so se ujeli v oko in čopič Tomaža Kocuvana, ki je svojo prvo samostojno razstavo gostoval v Krški dvorani v parku. Razstava je nastala pod okriljem Krškega likovnega društva Oko, ki se mu je Kocuvan pridružil šele pred kratkim. Ja, jaz sem se začel zadnje čase ukvarjati z slikarstvom, 7 let, ker sem se posvetil akvarelu. Prej sem sicer nekaj časa že risal v olju, pa sem pa to tehniko opustil, tako da zdaj imam v glavnem samo akvarel. Prvi kontakt imel s tem društvom Oko v Krškem lansko leto, ko je bil ekstempore. Takrat sem se potem tudi včlanil v to društvo in tako zdaj delujem v tem društvu. Na svoji prvi samostojni razstavi Tomaž Kocuvan predstavlja utrinke in vtise svojih poti. Predstavljam akvarele iz mojih potovanj. Jaz namreč kadarkoli hodim okrog, nosim barve s seboj in potem tudi kaj rišem. In to so z mojih potovanj po tujih državah in v Sloveniji. Motivi, ki so se ujeli v njegovo ustvarjanje, so plod trenutnega navdiha avtorja. Gre za trenutni navdih in trenutni pogled na določeno pokrajino ali mesto, ki mi pritegne in takrat potem to rišem. Zbirka akvarelov na razstavi je nastajala v obdobju več let. To je obdobje 7 let, ker imam od začetne slike in potem pa tudi do konca lanskega leta. V tem obdobju je umetnikov stil izražanja doživel nekatere spremembe. Seveda jih vidim. Tehnika se izboljšuje potem. Ne? Človek rabi kilometrino, da potem nastane nekaj takega, kar želi prikazati in kar je potem za narastavo. Ne? Vse slike pač niso za narastavo. Kljub temu, da so na razstavi postavljeni zgolj akvareli, pa se umetniško izražanje Tomaža Kocuvana ne omejuje le na ta stil. Ja, začel sem tudi nekaj z stempero na platno, pa tudi risarske tehnike sem začel se ukvarjati, na tečaje hodim in tako da še nekaj novega spoznavam in nove tehnike preizkušam. Kljub temu, da je to prva samostojna razstava Tomaža Kocuvana, je že sodeloval tudi na 3 skupinskih razstavah. Kot je še omenil, pa se dogovarjajo že za naslednjo razstavo na tematiko slovenskih pokrajin. Kreativno razmišljanje in ustvarjanje oblike je naslov likovne delavnice, ki je potekala v Krškem mestnem muzeju. Likovno delavnico so pripravili pri pobudni skupini One. To je skupina, ki je financirana iz zavoda Movic in iz programa Mladi v akciji.
Enostavno smo se mladi tukaj v lokalni skupnosti odločili, da bi radi sami izvedeli nek umetniški projekt, kateri v bistvu končni produkt tega projekta bo razstava v galeriji Krško. Delavnica je kmalu prerasla zastavljene okvire, udeležili pa so se je lahko vsi, ki jih zanima umetnost, od mladih do starejših generacij. V začetku smo nameravali to zelo ozko med organizirati, se pravi, samo za člane, ampak smo se na vse zadnje odločili, da bomo naredili te delavnice odprte za kogarkoli, skratka kogarkoli zanima umetnost. Delavnico je vodil akademski slikar in grafik Rajko Čuber, ki je udeležence popeljal skozi faze nastanka likovnega dela, od ideje pa do končne postavitve v razstavni prostor. V bistvu smo razmišljali, da je verjetno za galerijo Krško, kjer bo končna razstava, je zelo primerno kiparstvo. In tudi po pogovoru z Rajkom Čubrom, ki je danes naš mentor, smo nekako ugotovili, da bi bilo zelo primerno, pa tudi se mi zdi, da manj poznano, pa manj takih delavnic je sploh v tem okolju. Ja, delavnica z ozirom na to, da so se tečajniki prvi srečali s kiparstvom, smo začeli od osnovne konstrukcije, potem smo nadaljevali z oblaganjem z mrežo, žico, papirjem, stiroporjem in na to nadaljevali z mavčnimi povoji in juto do končnega produkta, se pravi kipa. Naredili smo 14 skulptur, ki bodo postavljene v galeriji Krško. Udeleženci delavnice so bili večinoma novi v ustvarjanju skulptur, kljub temu pa je bilo zanimanje za ustvarjanje veliko. Obvladajo ravno ne, interes je velik, bilo je zelo, zelo zabavno, ker je bilo za večino prvič srečanje z mavcem in pa s plastiko v naravni velikosti, tako da mislim, da smo uspeli. Pri ustvarjanju so se odločili za uporabo mavca. Mavec se mi zdi prvič primeren, ker dost hitro suši, drugič je barva je bel, ker je tematika suhost, se pravi, smo še z barvo mavca poudarili to linijo in pač obliko same skulpture. Likovne delavnice se je udeležila tudi Jožica Petrišič, ki se tudi sama ukvarja s kiparjenjem in ustvarjanjem skulptur, predvsem v keramiki. Ampak manjše stvari, ne? To so mogoče do 60 cm. Tole pa bi rekla ena človeška podoba, ne? Figura pravzaprav v velikosti človeka, ne? Projekti, kot je bila likovna delavnica, so lahko tudi priložnost za iskanje zaposlitve, saj povezujejo posameznike s podjetji in zaposlovalci. Kot vemo, da je v našem okolju zelo visoka brezposelnost in s tem projektom tudi mi pridobivamo izkušnje, tako da si tudi potem lažje poiščemo zaposlitev. Ker tukaj počnemo marsikaj, se povezujemo s podjetji, naprimer podjetje Metalna nam je podarila tale ogrodja za tele skulpture. In tako si tudi s tem ustvarjamo nove izkušnje, ko se povezujemo z različnimi podjetji, kar nam potem tudi koristi naprej pri iskanju zaposlitve. Delavnica je bila del projekta Glamurozna Ana, pobudne skupine One. 19 gostincev in 23 vinarjev je združilo moči in se predstavilo v brošuri z imenom Reka okusov vinsko-kulinarične dobrote Posavja, ki jo je pripravil Krški center za podjetništvo in turizem. Gostinci in vinarji so tako dobili priložnost skupne promocije na turističnem in kulinaričnem trgu. V bistvu je prišlo z eno idejo, da v Posavju ponujemo neko avtohtono regionalno jed pri posamezni gostinci in pa z idejo, da bi bilo zelo fajn, če bi se gostinci skupaj z vinarji povezali tako v promociji kot tudi v trženju. Pri pripravi brošure so sodelovali številni partnerji iz celotne posavske regije. Sodelovale so občine, sicer z pomočjo, financirali smo neki iz občine Krško, neki iz projekta RDO Posavje. So pa neko malenko zdali tudi ponudniki, ampak to je bilo bolj v smislu angažiranosti. V vsaki branži, tako tudi v gostinstvu in turizmu, je vsakršno kol združevanje vsekakor pozitivno in zato smo se tudi odločili, da vstopimo v ta projekt. Sicer imamo že nekaj izkušenj v tem smislu, ker smo že v nekih podobnih projektih, kjer se gostinci združujemo in ne gledamo na to kot konkurenco, ampak nam to samo daje neke pozitivne izkušnje. Moje mnenje o tem je, da je to res začetek. In
Prej smo slišali, da skupaj bomo nekaj naredili. Prvo mislim, jaz mislim, moje mišljenje je, da vsak mora imeti, tujcima en krasni izraz za to passion, svojo strast do svojega dela in le tako se bomo skupno prepoznali. Knjiga nam ne bo pa v bistvu dala nič, ena lepa gesta, da se nekom da, ampak če se ne bo vsak posameznik trudil za sebe, je škoda, da naprej govorimo, tako kot vinar, kot gostinc, kot ono, mi smo posamezni členi, ko regijo delamo, ne bo pa regija naredila nas. In je pozitivna stvar, podpiram, sem tudi malo sodeloval v samem projektu od začetka in sigurno je to en veliki plus, ampak je pa ena zaveza, da vsak posameznik bo mogel še bolj prijeti in to nas bo naredilo prepoznavne. Dobena organizacija, dobena regija, doben nič, kot sami sebe. K nastanku brošure so pripomogli tudi nekateri strokovnjaki in drugi sodelavci, s pomočjo katerih je brošura dobila svojo končno podobo. V bistvu je bil fotograf Tomo Jeseničnik, eden najboljših fotografov hrane v Sloveniji. Somelje Jože Rozman, ki je pomagal pri vsebini in pri prevodih, in pa naš profesor Bogataj. Pomemben del ekipe, ki je pripravljala publikacijo, je slovenski somelje Jože Rozman. Predvsem je razveselil tukaj skupen nastop, ne, vinarjev in gostincev. Ampak publikacija, brošura je šele prvi korak. Po mojem je to začetek, treba je narediti naslednjega. Vemo pa, da je vedno začetek najtežji. Torej, naslednji korak bi bil pa, da se ta ponudba gostincev in vinarjev v lokalih ali pa tam, kjer vinari ponujajo vina, smiselno vsebinsko, torej kulinarično vinsko poveže. Namreč, zakaj gre? Če ob neki jedi izberemo neprimerno vino, s tem razvrednotimo jed in vino, ali obratno, ne? Če k nekemu vinu izberemo neprimerno jed, spet razvrednotimo oboje. Za tako nepravilno izbiro nista kriva niti vino, niti vinar, niti kuhar, niti jed, ampak naša napačna izbira. In zaradi tega je pomembno, da se morda na kakšni delavnici ali pa na kakšni drugi priložnosti dobijo skupaj gostinci in vinarji in skozi vaje, skozi pokušnje ugotavljamo, katera vina najbolj odgovarjajo določenim jedem, katera se najbolj ujamejo. Prav področji kulinarike in enologije sta tisti, s katerima Posavje lahko veliko pridobi tudi na slovenskem turističnem zemljevidu. Posavje ima kar nekaj zanimivih, tako lahko rečemo, avtohtonih jedi. Ima tudi širok izbor vrhunskih ali pa kakovostnih vin, če tako rečem. Skratka, to ponudbo, ne, ki ne sme biti na dveh poljih, ki treba zdaj nadgraditi v skupno podobo, ki bo dala več, kot da samo neka jed in neko vino. Kajti prava jed s pravim vinom data lahko skupaj več kot vsako samo po sebi. Predvsem, ker smo tako majhni, smo sigurno bolj srčni, se za goste bolj potrudimo, si vzamemo čas in to se mi zdi največja dodana vrednost. Poleg tega, da je kulinarika in vina sigurno na visokem nivoju tudi pri nas. Naklada brošure Reka okusov vinsko-kulinarične dobrote Posavja je 5000 izvodov, želijo pa si, da bi se v bodoče v brošuro vključilo več gostincev oziroma vinarjev. To je idealna priložnost, da na enem mestu predstavimo celotno ponudbo. Renesančna dvorana gradu Reichenburg je gostila slikarsko razstavo akademskega slikarja, ilustratorja in grafika Jožeta Ciuhe. Avtorja in njegovo delo je ob odprtju razstave predstavila Alenka Černelič-Krošelj. Jože Ciuha je v bistvu eden izmed najbolj slavnih slovenskih umetnikov, pravimo tudi najbolj pariški, razpet vedno med Parizom in Ljubljano. Je pa seveda povezan tudi z našimi kraji, zato še bolj dragoceno, da razstavlja tudi tukaj. In sicer njegov dedek je delal tukaj prav na gradu kot oskrbnik pri trapistih. Živel je pa kar nekaj časa tudi na Vidmu v Krško, zapravi smo čisto nekako zvezani z njim in tudi to njegovo otroštvo v bistvu še vedno ga povezuje. Zato je bil on vesel, mi pa tudi, da ga lahko predstavljamo. Gre vse za enega izjemnega umetnika, številnimi razstavami. Predvsem pa je v bistvu dobro, da razstavlja tudi tukaj novejša dela, se pravi umetnik, ki še vedno dela, kljub svojim letom, letos bo star 89 let in to v bistvu dobro ustvarja vedno nove zgodbe.
ki jih zaznamuje družbena kritičnost, se pravi upravljati s svojo nekako umetniško dolžnost. Vedno nam predstavlja ogledalo in to s to svojo podobo, svojim likovnim izrazom. Ciuha je na ogled postavil dela, ki so nastajala predvsem v zadnjem desetletju ali dveh. Naslov je razstave podobe časa in v bistvu želi postaviti na brezčasno vprašanje o obstoju, o bistvu našem delovanju, o nerazumevanju, o razumevanju, o bistvu času, ki je vedno nekako izmuzljiv na ta način, da vedno lahko naredimo bolje. Ne? In v bistvu vedno se v teh naših sodobnosti kažejo podobe, ki jih bilo treba opraviti, ki jih umetniki opazijo in jim to pokažejo. Naprimer, ne vem, slika pogovor gluhih, ne mislimo na gluhe, ki pač imajo to motnjo, ampak bolezen, ampak na tiste, ki v bistvu se ne znamo slišati. Ne? In to je vedno aktualno, v vsakem času. V času svojega umetniškega ustvarjanja je Jože Ciuha tudi skozi svoja dela spremljal spremembe časa in razmer, v kateri živimo. Pred 20-timi, 30-timi leti je bil svet drugačen. Ko sem bil jaz rojen, je bilo na zemlji 1 milijarda ljudi, zdaj jih je pa 7. In to je dramatična sprememba, ki se jo skoraj ne zavedamo, ampak seveda stvari se pa hitro spreminjajo. Jože Ciuha je sicer del svoje mladosti preživel tudi v Krškem, kjer je obiskoval šolo. Tukaj sem hodil v osnovno šolo. Nisem bil nikdar dober dijak, kaj šele pač učenc. Učiteljce sem sovražil. Bila je ena, ki je bila mlada, mi je bila všeč, tista me nažalost ni vzgajala. Me je pa vzgajala tista, ki je bila pred penzijo in bila mal nervozna in pri tisti sem pridelal kar nekaj klofut. Pot pa ga je vodila po vsem svetu, na koncu se je ustalil v Parizu, kjer živi in deluje že zadnjih 33 let. Pariz je dadežljivo mesto, tam ni sorodnikov, ni botrov, ni stricov iz ozadja. Tam si pač tisto, kar si. Ciuha v tujini uživa velik ugled, pogosto celo večji kot v domovini. To je pa na Slovenskem večkrat. Priznamo umetnikom, v bistvu, da so odlični umetniki, da so dobri, da imajo svoj likovni izraz. Krati pa je potem ta prostor za njih v Sloveniji omejen, ne razstavljajo toliko, kot bi želeli. Včasih dobijo kakšne nagrade, drugič ne. Razstava Jožeta Ciuhe je začasna razstava v gradu Reichenburg, kmalu pa naj bi sledila tudi stalna razstava. Pravzaprav, glede na razpoložljivost prostorov, je že današnja postavitev na kakšen uvod v to stalno razstavo, kajti glede na, kot rečeno, prostorske zmogljivosti, bo ta stalna razstava delovala v tem kabinetnem oziroma v tem smislu, da bomo iz umetnikovega opusa seveda izbore posameznih postavitev menjali na določeno obdobje. Res pa je, da do takrat imamo še kar nekaj organizacijskih stvari za rešiti, predvsem najdeti tudi finančna sredstva in deloma tudi sponzorje oziroma donatorje za ta projekt. Ob 536. obletnici podelitve mestnih pravic Krškemu je svoja vrata ponovno odprla Mencingerjeva hiša, ena najstarejših in zgodovinsko bogatih stavb v starem mestnem jedru. Mencingerjeva hiša z novo podobo tako postaja ena glavnih točk kulturno-zgodovinskega izročila mesta. Torej, Mencingerjeva hiša je na nek način en tak historičen objekt, ki predstavlja Krško, oziroma se umešča zraven tega prav starega dela Krškega. Bila je tudi nekoč mestna hiša, glede na to, da je bil gospod Mencinger takrat župan kar nekaj let. Tako da v tem smislu je sigurno zelo pomembno, no, ta odkritja, ki pa so jih ob sami restauraciji, ob obnovi tega objekta uspeli odkriti, pa povejo, da je ta objekt še mnogo bolj pomemben oziroma da ima še veliko večjo zgodovinsko vrednost. Tako da mislim, da je kar pomembna ta obnova bila, je kar dosti novitet prinesla. Med raziskovanjem zgodovine hiše so našli tudi nekatere zelo redke in pomembne najdbe, med njimi ostanke iz srednjega veka, protestantske poslikave iz 16. stoletja ter fresko na pročelju hiše. O prenovi je bilo tukaj odkritih vrsta pomembnih elementov v vseh fazah stavbnega razvoja teh dveh hiš. Vsekakor pa sodijo med najpomembnejše odkrita raven te poslikave v prostoru, v katerem se nahajamo ta hip. To je pač, tukaj so nanizani v tem horizontalnih pasovih na treh stenah, so nanizani portreti moških in žensk,
In glede na te oblačila, lahko jih datiramo za tipično renesančna oblačila in jih lahko datiramo v drugo polovico 16. stoletja. Kar je pa še dodatno zelo pomembno, so pa grbi, ki so podobni tukaj za nami. In sicer po dosedanjih raziskavah bi lahko rekla, da se na tem grbu kažejo značilnosti iz grba baronov Ungnadov, to so bili krški gospodje v 16. stoletju, ki so bili poročeni v družino Vernakov in to pa so pa značilnosti, ki se kažejo na tem grbu. Kar nam nekako kaže, kdo bi bili lahko lastniki tega objekta v 16. stoletju, to se pravi neka pomembna plemiška družina v Krškem. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste oddajo Po poteh kulture na televiziji Ansat TV. V našo družbo vas vabimo ponovno prihodnji ponedeljek, ko bo z vami oddaja Od tu in tam. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.